Spoštovani gledalci, dobro večer. Je z imenovanjem ministerskega kabineta predsednika vlade Janeza Janše, ki je praktično pod drobnogledom od prvega dne imenovanja končana politična kriza v državi. Deseta ministerska ekipa, ki je dejansko protikrizna vlada, nima luksuza stotih dni miru, se je glavni izziv te vlade, da Slovenijo popelje iz krize. Evropska komisija, ki bo v začetku marca na obisku v Sloveniji, bo preverila njeno makroekonomsko stanje. Zaupanje v slovenske obveznice se je v zadnjem mesecu izboljšalo tudi zaradi imenovanja vlade in nenazadnje tudi z dogovorom o drugem svežnju pomoči Grčiji, ki je blagodejno vplival tudi na ceno našega dolga. Tokrat v ukrepih vlade in političnih izzivih ekskluzivno v prvem intervjuju po imenovanju gostimo predsednika vlade Janeza Janšo. Dobro večer. Dobro večer. Imate občutek, da vam opozicija in pa nenazadnje javnost, mediji daje ta luksus stotih dni vlade, stotih dni miru? No, že čiv en dan miru bi bilo v redu, ne? Tako pa je bila vlada napadena še prej, preden je začela svoj mandat, kar je res neka posebnost v Sloveniji. Res pa je, da mi tega miru pač nismo pričakovali, ker imamo podobne izkušnje tudi iz pač prejšnjega mandata. Čeprav je situacija daleč najtežja in bi vlada dejansko potrebovala, no, vsaj nekaj mesecev, da se stvari usedejo, da ministri prevzamejo oziroma opravijo primopredajo v tem smislu, da tudi organizacijsko postavijo svoje resorje v skladu z novim zakonom o vladi, čaka jih namreč v tem času, oziroma v tem času opravljajo že dvojno delo, večina njih, reorganizacija in seveda tudi reševanje vrste problemov, ki so čakali prej dolge mesece. Ne, prejšnja vlada je doživela nezaupnico septembra lani. Od takrat je minilo veliko mesece, v tem času so težke odločitve stale, res pa je, da se je del denarja, ki se ne bi smel v tem času, potrošil in vlada je v tem času, vlada, ki ni imela teh pooblastil, je izvedla tudi skoraj 170 kadrovskih imenovanj. Zdaj, te prve kadrovska imenovanja praktično v javnosti niso imela nekega odmeva, ne? Šlo je za menjavo na vrhu Sove, ne? Kar so nekateri pospremili z različnimi komentarji, in ukinitev nekaterih uradov, med njimi urada za verske skupnosti, katere recimo so naslednje kadrovske poteze, ki bo na seji vlade že ta četrtek? Torej, urad mislim, da je še noben ukinjen, ker je pač potrebna za to določena procedura. Je pa seveda vlada odločena, da ta racionalizacija pri organizaciji same države ali pa izvršilne oblasti slovenske države ne bo ustavljena na tem, da smo število ministrstev zmanjšali za 4 oziroma skoraj za tretjino. Ker če bi naredili samo to, bi bil učinek seveda malenkosten. Ne. Zdaj, ta racionalizacija bo šla po piramidi navzdol in vlada bo na prihodnjih sejah skušala vse tiste dejavnosti, ki jih je možno združiti, ki jih je racionalno združiti, dejansko tudi sestaviti skupaj znotraj bistveno manjšega števila teh paradržavnih agencij, skladov in ostalih institucij. Šele zdaj, ko smo se tega dela lotili, smo ugotovili, koliko vsega tega je, koliko vsega tega je nastalo v zadnjih letih. Pravzaprav noben mandat ni bil končan doslej s tem, da bi se število teh institucij zmanjšalo ali vsaj bistveno zmanjšalo. Poleg vlade je ta država imela še za ne 3-4 vladne ekipe para vlad, kjer so razne institucije, tudi takšne z zločudnimi imeni, opravljale neke paradržavne funkcije. Čeprav so te funkcije opravljali tudi že drugi in imamo tudi primere, ko podobne institucije, včasih tudi s podobnimi imeni, v različnih ministrstvih opravljajo pravzaprav iste stvari in ne naredijo ničesar. No, si o teh konkretnih zadevah bova še govorila, ampak recimo, ko ste na začetku rekli, da niste imeli niti dneva miru, ne, recimo gospa Spomenka Hribar je na posvetu o etiki in družbenih vrednotah politiki, ki je potekala v državnem svetu 13. februarja, dejala, da
gre za nelegitimen odzem mandatarstva relativnemu zmagovalcu Zoranu Jankoviću. Nekateri se pač očitno niso sprijaznili še vedno ne za tem, da vam je uspelo sestaviti vlado. Zdaj, gospa, ki omenjate, je glasovala za slovensko ustavo, ker je bila takrat pred 20 leti, ko se je sprejemala poslanka. Vzpostavljen je bil sistem parlamentarne demokracije. Izbran je bil tudi volilni sistem, ki pač po mojem mnenju ni dober, ampak takšnega imamo. Mi nismo bili zanj, drugi so nas takrat preglasovali. In ta ustavna ureditev in tudi ta volilni sistem pač narekuje oblikovanje večine po volitvah. Ne, za razliko nekaterih drugih držav v Sloveniji, na volitvah ne volimo predsednika vlade. Ne. Volimo poslance, ki morajo potem oblikovati večino v državnem zboru in ta izvoli vlado. Zaradi tega je tudi možno, da se v Sloveniji vlada menja brez volitev. Se pravi, z oblikovanjem drugačne večine v parlamentu se teoretično lahko pravzaprav vsake 2 meseca v Sloveniji postavi nova vlada in vsaka takšna vlada, ki ima večinsko podporo v parlamentu, je seveda legalna in legitimna. Nelegalno in nelegitimno je početje tistih, ki se ukvarjajo z slovensko politiko, pa se ne registrirajo kot politična stranka ali kot organizacija civilne družbe, ki bi bolj ali manj lahko izvaja nadzor. Ne. Zdaj, če pa nekdo ni organiziran kot politična stranka, postavlja pa kandidate za volitve in sodeluje potem aktivno tudi pri oblikovanju vlad, to pa je početje na robu legitimnosti. No. No, rekel bi še to, da z legitimnosti slovenske vlade nihče v svetu in v Evropi nima nikakršnih težav. Ne. Tako da bi na nek način preseneča, da slovensko ustavno ureditev bolj poznajo predsedniki vlad in držav, recimo Združenih držav Amerike, Ruske federacije, kot pa nekateri politiki ali pa kvazi politiki v Sloveniji. Zdaj, pomembno ne, vprašanje je sodelovanje z opozicijo, ne, kjer pač vsaj po prvih izjavah tako Boruta Pahorja, vodje SD-a, kot tudi Zorana Jankoviča, napovedujejo neko konstruktivno držo, ampak vendarle zanima me, kaj pravite na možnost, da bo Zoran Janković ponovno kandidiral za župana Ljubljane. Ne? V tem trenutku je to zelo realna možnost, da ne bo v bistvu ostal v parlamentu, ker je rekel, da ga zanimajo samo izvršilne funkcije. Torej, če vsakemu pač pokaže svojo mero. Kar se tiče gospoda Jankovića, pa je treba povedati, da on je kot tisti, ki je bil relativni zmagovalec volitev, ponavljam relativni, ne, v proporcionalnem sistemu to pomeni, da pač dobiš največ glasov, ne dobiš pa absolutne večine, če pač ta relativna večina ni tudi absolutna. Skratka, on je imel vse možnosti za to, da se stavi vlado, vendar se je zadeve lotil tako, da je pravzaprav dobljeno tekmo zgubil z avtogoli in to ne samo z enim. Tudi tisti, ki so na robu neke legitimnosti, pravzaprav botri tega njegovega izleta v slovensko državno politiko, pri tem niso prav preveč pomagali. Poskrbeli so celo za to, da so se naši zavezniki v Evropi in v svetu po tistih dražgoških eskapadah nekako ustrašili teh vlade, ki bi jo sestavljali njihovi varovanci. Tako da se treba pač to, ta obrat, ne, ki se je zgodil v Sloveniji po volitvah, ki ga tudi jaz osebno recimo nisem pričakoval, pripisati kar sebi. Ne. Tisti, ki so tukaj, mi nismo tle vlekli nobenih potez, čakali smo pač, da relativni zmagovalec sestavi večinsko koalicijo, gre potem po zaupnico v državni zbor, vse bilo na njegovi strani od predsednika države do 25% tistih, ki preko slovenskih medijev kreirajo javno mnenje. Edina podpora, ki je izostala, je bila iz
recimo temu razvitega sveta oziroma iz Evrope, ampak to za glasovanje v slovenskem parlamentu seveda ni važno. Pa se pač to ni zgodilo, zato kriviti zdaj tiste, ki smo reševali to situacijo, da se ta kriza v Sloveniji ne bi še vlekla v naslednje tedne in mesece, ni ravno korektno. Mislite, da bo kandidiral na županske volitve v vaši oceni? Kaj bi mu vi priporočali? Ne, po svoje bilo pošteno, da dolgove, ki jih je ustvaril v svojih prejšnjih mandatih, zdaj na nek način tudi zapira. Ni pa seveda še rečeno, da če kandidira, tudi zmaga. Bolo tudi drugi kandidati in kandidatke in mislim, da tokrat zadeva ne bo tako enostavno, kot je bila v prejšnjih poskusih. Zdaj, vaša vlada je koalicijska, ne? Nekateri pač čakajo na prve razpoke v koalicijski vladi in ena od ključnih polemik oziroma razprav je bila vezana na to, kje bo tožilstvo, ali bo pod pravosodjem ali pod notranjim ministrstvom. Ne. Zdaj danes ravno Virantova stranka o tem razpravlja. Presenetljivo je to, da je minister, ki je stranke, ki je predlagala, da tožilstvo gre pod notranje ministrstvo na hearingu, potem si premislil in predlagal, da pač ostane pod pravosodjem. Ne. Kakšna bo odločitev vlade, ne, zdaj, ali bo na tej četrtkovi seji sprememba koalicijske pogodbe, ali bo ostala ta rešitev takšna, kot je v tem trenutku zakona? Imate prav glede te prve ugotovitve, to je, imamo vladno koalicijo 5 strank, malo podobnih primerov je tako pri nas kot v evropski zgodovini, kjer je potrebna tako široka koalicija za to, da se oblikuje vsaj približno trdna večina in seveda, ko je veliko partnerjev, je tudi veliko možnosti za različna razhajanja. Mi smo se želeli naprej izogniti temu, da se bo koalicija ukvarjala predvsem sama sabo, s tem, da smo skušali čim več stvari zapisati in jih jasno opredeliti v koalicijski pogodbi. In v tej pogodbi tudi zelo jasno piše, da to, kar je zapisano, stranke zavezuje, vsaka lahko predlaga spremembo, vendar zato, da se pogodba spremeni, potrebujemo soglasje vseh. Tudi najmanjša stranka mora soglašati za spremembo, tako da to je pač neka garancija, ki nakazuje možnost, da bo ta koalicija, tako kot tista 2-4-2-8, preživela do konca mandata in pri tem tudi izpolnila te zadane cilje. Po mojem mnenju ni pametno že takoj na začetku se ukvarjati s tem, kako pogodbo spremeniti. Imamo ogromno dela s tem, kako tiste ključne točke, ki morajo popeljati Slovenijo iz krize, to je predvsem protikrizna koalicija, uresničiti, ampak pogledajte, vsak ima to možnost, je pa jasno, da bo zelo težko že na samem začetku dosegati strinjanje glede koalicijske pogodbe, čeprav se tudi to dogajalo, pač ni možno vsega vnaprej predvideti. Prihajalo bo do protokolov, s katerimi bomo dopolnjevali pogodbo, ampak dokler ti niso podpisani in seveda uveljavljeni, velja tisto, kar je v pogodbi in dokler nek zakon ni spremenjen, velja tisto, kar v tem zakonu piše. To se pravi, v bistvu ni pričakovati, da bo na četrtkovi seji kakršnakoli sprememba, ampak neko pre... Ja. Tožilstvo v Sloveniji, glede na to, da je to samostojen organ pregona, katerega pristojnosti določajo samostojni zakoni, ne more biti pod nobenim ministrstvom. Ne. Gre samo za to, ki je recimo temu upravna pristojnost za to, da se zagotavljajo pogoji za normalno delo, tako tožilstva kot na drugi strani sodišča oziroma pravosodje. Kar se tiče pa konkretnega odločanja glede sojenja v primeru sodišča ali pregona v primeru tožilstva, pa je to stvar na tožilski instituciji. Zdaj, recimo pri tem tožilstvu, ne, a je to bil, kje je motiv, bistvo, recimo, ali je to bil predlog vaše stranke, ali je to bil bolj predlog Virantove stranke, oziroma ki je to predlagala, bistvo, ne, ker v prvi fazi, kolikor se spomnim, je bistvo ta predlog zagovarjala Virantova stranka. No, to imate prav, v našem programu tega ni bilo, ne, pravzaprav ne, vseeno, ki je ta upravna pristojnost.
Saj tako se nam je zdelo, potem pa je v teh koalicijskih pogajanjih ravno delegacija stranke državljanske liste Gregorja Viranta predlagala, da gre to pod pač eno upravno kapo, ne vsebinsko, ampak samo upravno, zaradi tega, ker je doslej prihajalo do kratkih stikov pri organizaciji dela policije in tožilstva. Tožilstvo itak že zdaj po zakonu usmerja preiskave in tako naprej, ampak je bilo to pod pač različno upravno kapo, je prihajalo do kratkih stikov in so dejali, stanje takšno, kot je, ni dobro, torej treba poskusiti nekaj novega, da bo pregon še posebej težkih gospodarskih kriminalnih dejanj učinkovitejši in s tem smo se na koncu vsi strinjali in pač poskusimo, ne. Ni pa to nekaj, kar je zabetonirano za večno. Zakaj mislite, da je takšen strah glede tega toživstva, ne? V bistvu mislim, da je gospod Ljubo Bocon rekel, da je to beluskonizacija ali beloruskonizacija primera, da teh primerov ni. Zakaj mislite, da je ta strah pred tem, kje bo tožilstvo, oziroma zakaj se zdi tako pomembno to javnosti ali pa recimo nekaterim v strokovni javnosti? Pač ne bi rad bil zelo direkten, no, pri teh stvarih, ampak vseeno, ne, če to govori gospod Bolcon, potem ne, jaz to bi spomine za nazaj. Ne. Jaz sem njegove kazenske in kazensko-pravne zakone bral v samici vojaškega sodišča leta 1988. To ne bil eden glavnih kreatorjev takratne jugoslovanske represivne zakonodaje. Bral sem njegove uvode in razlage členov, ki so zatirali politične svoboščine v Sloveniji. Njegovo zagovarjanje tega, kako mora partija imeti pravzaprav roko nad vsemi vejami oblasti, se pravi enotnosti oblasti, ne, kar je v nasprotju z, bom rekel, temeljnim demokratičnim načelom delitve oblasti na zakonodajno, izvršno in sodno. In mislim, da pravzaprav ni prava oseba, no, da govori o teh stvareh, ker nisem še nikjer slišal, da bi naredil kakšno kritično reminiscenco na tisto, kar je ker je na podlagi njegovega dela, ne, na podlagi členov zakonov in obrazložitev, ki jih je on pisal v času totalitarnega režima, na stotine ljudi v Sloveniji, pa to širše v Jugoslaviji, močno trpelo. Dobro, zdaj seveda ključno vprašanje, ne, oziroma ključno pričakovanje ljudi so vendarle vezana na obljube o te vlade oziroma na sposobnost te vlade, da bo zmanjšala 10% javno upravo, povečala število delovnih mest, znižala davke podjetnikom in da bo pač pri kadrovanju kadrovala po sposobnostih in osebnem poštenju. Ne. En od pomembnih zgodb, ki so se zgodile v zadnjem času, je seveda ta finančni ministri Evropske unije so ravno pred dnevi sklenili, da Grčija dobi 130 milijard evrov vredno posojilo, zasebni upniki pa ji bodo odpisali 55% dolga. Ne. Zanima me, v bistvu, kakšne so po vašem paralele oziroma ali je Slovenija v bistvu v podobni poziciji kot Grčija lahko v nekem kratkem času, če ti ukrepi ne bodo prijeli oziroma se lahko znajdemo v podobni poziciji kot Grčija? Ne samo lahko. Zadnje 3 leta smo šli v to smer. Nismo tam, ampak še nekaj let istih trendov, kot smo jih beležili v zadnjih 3 letih. In bo Slovenija tako finančni oziroma monetarni problem, ker je članica evroobmočja, kot seveda tudi problem v smislu novega gospodarskega in socialnega bolnika v sredini Evrope. Zato je treba to nujno preprečiti. In danes je treba pač žal potegniti zavor in sprejeti tiste ukrepe, ki bi jih morali sprejeti že leta 2009 ali pa najkasneje v prvi polovici leta 2010. Takrat so tiste države, ki so bile tudi v krizi, pa so danes išle iz nje in imajo zgledno gospodarsko rast, to naredile. Slovenija to ni naredila. Je najemala kredite
Zadolžili smo se za silne milijarde, za skoraj en cel proračun, letni proračun v treh letih. In zdaj smo pač v situaciji, ko je to zavoro in te ukrepe treba potegniti in sprejemati pač v težjih okoliščinah. In tega se je pač treba zavedati. Ne? Treba se zavedati od tega, da bodo te okoliščine čez eno leto še težje. In da tisti, ki želijo slabo naši vladi, želijo slabo tudi sebi, ne? Ker pač to je edina vlada, ki v tem trenutku obstaja, ni bilo neke boljše alternative, ki bi se vzpostavila zadovoljni politično s to vlado ali ne. Dejstvo je, da nekatere stvari je pač zdaj končno treba narediti in ta vlada in ta koalicija je to pripravljena narediti. Ni pa naš namen, da ravnamo tako, kot da bi to vlado nekdo od zunaj oktrojiral. Ne? To je slovenska vlada, ki bo skušala ta bremena, ki so pač nujna, pravično porazdeliti in ki bo skušala vsaj ključne ukrepe. Vseh verjetno ne je možno uskladiti, ampak vsaj ključne ukrepe bomo skušali uskladiti tudi v socialnem dialogu. Prva se je ekonomsko-socialnega sveta, kjer bomo predstavili izhodišče za nov socialni sporazum, bo že naslednji ponedeljek. Mi želimo na tem vozu ukrepov, ki jih je potrebno sprejeti vse socialne partnerje. Trudili se bomo za to. Imamo, oziroma tako bom rekel, vzeli smo si nekaj mesecev časa za ta socialni dialog. Vlada bo skupaj z drugimi državnimi institucijami predstavila makro sliko v Sloveniji, v Evropi in v svetu, pričakovanja, tako naša kot zunanja. In tudi zelo jasno izhodišče, ki pa se glasi. Ne, od zdaj naprej ne ta, ne kakšna druga vlada v Sloveniji ne more v proračunski porabi ne, zagotoviti več sredstev, kot pa jih bomo ustvarili. Že tako bomo imeli primanjkljaj, ker je treba tisto, kar smo si sposodili, tudi vračati. In mimo grede v proračunu za letošnje leto ni niti vseh sredstev za obresti, ki jih moramo plačati. Zdaj, Evropska komisija bo v začetku marca na obisku v Sloveniji preverila bo to makroekonomsko stanje in nekatera neravnovesja, ki so tako v Sloveniji in tudi nekaterih drugih, mislim, da 11 članicah Evropske unije. Kaj pričakujete v bistvu od tega obiska trojke? No, pričakujemo, da nam bodo enostavno rekli, da izvedemo to, kar piše v našem programu in v koalicijski pogodbi. Se ukrepi, ki jih predlagamo, niso nekaj, kar bi se mi spomnili na suho. Ne. To so ukrepi, ki so v večini evropskih držav prijeli, ne, ki dajo rezultate. In pač z napovedovanjem ukrepov seveda tudi doslej Slovenija ni imela kakšnih velikih problemov. Ne. Probleme je imela zadnje 3 leta z izvajanjem. In mislim, da bomo slišali tudi to, da pač so besede premalo. Ne. Je pa treba vedeti, da ta delegacija ne prihaja samo v Slovenijo. Približno polovica evropskih držav je v tem istem statusu. Se pravi, da so opozorila resna, ni pa to še katastrofalna situacija, kot v Grčiji in še v nekaterih drugih državah. Ja, zdaj recimo ta dogovor, ki je bil sprejet glede Grčije, ne, predvideva tudi zelo strog nadzor nad samim izvajanjem v teh varčevalnih in reformnih ukrepov, med drugim tudi posebni račun, s katerim bodo lahko zablokirali del državnih prihodkov, da bi zagotovili s tem odplačevanje grškega dolga in stalno prisotnost mednarodnih nadzornikov, recimo v Atenah. Ne. Zdaj me zanima vi in mogoče intimno verjamete, da Grčija ne bo bankrotirala, mislim, glede na te ukrepe, ki so bili zdaj sprejeti, oziroma zanima me, bistvo se, kot sem že prej rekel, se lahko takšni strogi ukrepi zgodijo tudi v Sloveniji. Če je bila Grčija podjetje, ne, ki deluje na svobodnem trgu, bi že bankrotirala. Nobeno podjetje, ki je tako zadolženo, kot je recimo grška država, in ki ne more pokrivati niti pač lastnih potreb, niti odplačevati dolgov upnikom, bi šlo pač stečaj. Grčija ni podjetje, pač država. Je država, ki je del evropskega skupnega evropskega območja, se pravi, ima evrovaluto, tako kot tudi Slovenija.
In se ta situacija vpliva na vse nas. In to, kar se je dogajalo v teh zadnjih dneh, niti ni bila razprava o tem, ali se Grčiji odobri teh 130 milijard, ker to je bilo že odobreno. Ne. Šlo je za to, da se na nek način grško politiko prisili, da bo spoštovala to preprosto načelo, ki sem ga že prej omenil za Slovenijo, da ga moramo tudi mi spoštovati, se pravi, da porabimo to, kot ustvarimo. Tukaj je z vsemi temi zadnjimi ukrepi, ki so bili ob teh silnih protestih sprejeti v Atenah, da je Grčija pripeljala svoje projekcijo, ne še finance, ampak projekcijo svojih javnih financ v situacijo, ko bodo v letu 2012 iz proračuna za lastne potrebe porabili toliko, kot se bo proračun nateklo. Še vedno jim bo zmanjkalo veliko milijard za odplačevanje obresti in glavnic za kredite, ki so jih najeli. Je pa seveda zdaj prišla na dan tudi, lahko bi rekli, zgrešena politika na obeh straneh dosedanjega načina reševanja grške krize. Pri Grčiji sami se je pokazalo, da marsikaj, kar je bilo obljubljeno, ni bilo narejeno. Vse to, kar so zdaj sprejeli, bi že zdavnaj prej morali. Ne? Strukturnega ravnovesja v proračunu v zadnjih petih letih niso dosegli, čeprav bi ga morali. Strani mednarodnih institucij, ki rešujejo to grško krizo, pa je bilo ob tem dosedanjem reševanju enostavno spregledano dejstvo, da če Grčija ob tem, ko mora nujno varčevati, ne bo nekaj tudi vlagala za to, da bo dosegala gospodarsko rast, se zadeva ne bo išla in prišli smo v situacijo, ko je v nekaj letih, odkar se te restriktivne ukrepe nalaga Grčiji, da je ta dolg Grčije zrasel tam iz 120-130 odstotkov letnega bruto domačega proizvoda, se pravi tega, kar Grčija na leto ustvari, na 160-180 odstotkov, pa ne zato, ker bi se ta dolg nominalno tako povečal, ampak zaradi tega, ker je bruto domači proizvod Grčije v tem času tako padel. Številna grška podjetja na tisoče, lahko bi rekli na 10 tisoče, ta podjetja so ali propadla ali pa so umaknila svojo dejavnost v Bolgarijo, v Makedonijo, celo in v druge evropske države. Tako da in kapital, pač tistih, ki so prej ga verjetno tudi na vsaj delno nepošten način, ne, črpali iz grške družbe, se je selil v tuje banke. Tako da to je zdaj kompleksen problem in v tej drugi fazi reševanja grške krize so vse glasnejši tisti glasovi, ki pravijo, da pač samo z varčevanjem tega problema ne bomo rešili, ne se s tem recimo strinjamo. Zdaj, nekatere stvari, ki ste jih govorili, so me spominjali tudi na Slovenijo, ne, v bistvu v preteklem dogajanju, ampak recimo v Grčiji je trenutno 21-odstotna stopnja brezposelnosti, 48 odstotkov mladih je brez dela, povečajo se število brezdomcev in takšne stvari se dogaja. Vse lahko tudi pri nas, ko bodo ti ukrepi začeli prijemati, se lahko tudi pri nas kaj takega zgodi, v bistvu, ne, da se bo tako drastično kazali ti ukrepi pri nas, recimo, ne, koji boste pač začeli izvajati. V tem trenutku tako drastičnih ukrepov v Sloveniji ni treba izvajati, ker mi smo v takšni situaciji. Če se bo pa še čakalo, še en tak skrajšen mandat, kot je bil mandat zadnje vlade, potem pa smo natančno tukaj, s tem, da se je treba zavedati, da ima Grčija določen kapital, ki ga Slovenija nima. Ne. Grčija, kot veste, prodaja sama sebe. Ne. Cela Grčija je turistična destinacija. In od tega večina ali pa veliko grškega prebivalstva posredno ali pa neposredno tudi živi. In turisti bodo še vedno prihajali v Grčijo, bodi si zaradi pač dobrih turističnih lokacij in počitnicko naprej, bodi si zaradi grške zgodovine, ne, na Akropolo bo še vedno naval in tako dalje. In tukaj so garantirani neki prihodki, ki jih bo Grčija seveda dobivala. Ne. In treba tudi vedeti, da je velik del grškega gospodarstva siva ekonomija. Ne. Še nekaj let nazaj sem bil sam nazadnje v Grčiji, tam tudi v kakšnem
rekel, hotelu srednjega razreda, ne, nisi dobil računa, če nisi ravno insistiral na tem. Tukaj so rezerve, ne, zdaj, takšne krize ni, zdaj, če bi dejansko 48% mlada generacija v Grčiji bilo brez kakšnih koli dohodkov, bi bila kriza bistveno večja, ne, kot dejansko je, se pravi, prebivalstvo ima določene rezerve, ampak tudi te rezerve pač ne bodo večno trajale in tudi, če bo kaos, če bodo stavke, če ne bo možno pristajati na grških letališčih ali pa v grških pristaniščih, bo tudi turistov vedno manj. No, ampak vseeno je to nek kapital, ki ga Grčija ima, Slovenija pa tega nima, ne, in se treba zavedati, da je naš manevrski prostor manjši. No, o Sloveniji pa po oglasih. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol, pogovarjamo se s predsednikom vlade Janezom Janšo. Zdaj, zanima me, kakšna je pravzaprav zapuščina Pahorjeve vlade? Ne? Mislim, zdaj po 14 dneh oziroma po teh primu predajah verjetno že maste bolj natančno sliko o javnem finančnem primankljaju in o drugih javnem dolgu Slovenije in pa seveda o javnofinančnem primankljaju Slovenije. V bistvu, verjetno so že zelo natančne številke. Zdaj, grobe številke so, zdaj, natančne slike pa nimamo, vlada bo jutri obravnavala primopredajno poročilo resorjev. Pričakujem nekoliko daljšo sejo, ker gre ponekod za kompleksno situacijo. Zbrane pa so grobe številke stanja, glede na tisto, kar so ministri prejšnje vlade pač izročili novi ekipi o primopredaji. Tako da lahko govorim predvsem o dveh številkah. O javnem dolgu. Ja. Zdaj, najbolj zaskrbljujoča stvar, ki je bila doslej ugotovljena, je to, da je po podatkih, ki jih nismo mi ugotavljali, še niti preverjali, ampak po podatkih, ki so jih dali prejšnji ministri o primopredaji novim ministrom, v proračunu za leto 2012 zelo velika luknja, še posebej na nekaterih resorjih, v seštevku gre za okrog 550 milijonov evrov, kar bo povzročilo velikanske težave vladi zdaj pri pripravi rebalansa. Mi smo izhajali iz neke situacije, kot je bila formalno prikazana. Zdaj se ta situacija kaže bistveno slabša. Zdaj, če sem lahko bolj nazoren, recimo pri Ministrstvu za šolstvo, znanost, kulturo in šport manjka skoraj 180 milijonov glede na postavitev, kakršna je, kar pomeni, da bo konec oktobra zmanjkalo denarja za plače učiteljem vseh, ki delajo v teh resorjih, ker ta sredstva enostavno niso planirana. Zdaj govorimo o številki, ki jo je prejšnji minister predal, oziroma ki so jih prejšnji ministri, ker tukaj je šlo za več resorjev, predali novemu. Ni to številka, ki bi jo mi ugotovili, ponekod ne, se bo najbrž ugotovilo, da je morda še večja, upam, da ki je tudi manjša. Ne. Potem, kot sem že prej omenil, ni načrtovanih vseh sredstev, niti na ministrstvu za finance, za plačilo obresti, ki jih bo Slovenija morala plačati, za dolgove in še marsikje manjkajo desetine milijonov evrov, ki jih bo pač treba zagotoviti, če ne najdemo pač nekih načinov, posod jih ne bo možno najti v smislu združevanja, ukinjanja nekih institucij in tako naprej. Ne. Ko gre za mednarodne obveznosti, ko gre recimo za plače, vsaj glavnega dela javnega sektorja, bo pač ta sredstvo treba zagotoviti, bo treba nekje druge vzeti. In priprava rebalansa proračuna je zaradi tega bistveno težje. Ne. Tudi bo trajalo kakšen dan več, glede na časovnico, ki smo si jo postavili ob prisegi vlade. No in še ena stvar je zaskrbljujoča. V prejšnji vladi je bila izglasovana nezaupnica septembra lanskega leta, 2011. Od izglasovanja nezaupnice pa do primopredaje je ta vlada, kljub temu, da vsaj večini primerov ni imela teh pooblastil, izvedla skoraj 170 kadrovskih imenovanj in 52 razrešitev. Recimo temu, da je kakšna slaba polovica tega takšne narave, da so bodi si mandati potekli, bodi si je šlo za razrešitve, ne vem, ljudi, ki so postali poslanci, pa ne, jim je zaradi tega prenehala funkcija in je šla za ugotovitvene sklepe.
Evo tudi en velik del odločitev, ki jih vlada, ki opravlja samo tekoče posle, še posebej potem, ko so bile že izvedene volitve in potem, ko recimo, je bil že imenovan nov predsednik vlade, apsolutno ne bi smela izvesti. Recimo, vlada je imenovala kupico raznih častnih konzulov po svetu, kar bi lahko mirno počakalo novo vlado. Vlada je imenovala ali predlagala ljudi v mednarodne institucije za naslednje 4 ali 5 let, kar zagotovo ni opravilo, ki sodi med upravljanje tekočih poslov. Vlada je opravila tudi številna imenovanja, še posebej v tožilstvu ali pravosodju, delno tudi diplomaciji, ki jih ne bi smelo v tem času. Ne. Nam to ni bilo dovoljeno in tudi nismo poskušali ob koncu mandata leta 2008. Zdaj se je to delalo kljub temu, da se pač ne bi smelo, niti se niso takšne stvari usklajevale, ko država predlaga nekoga v neko mednarodno institucijo in je vladi potekel mandat in če je stvar nujna, se je pač potrebno uskladiti, tukaj so možne koordinacije parlamentarnih strank in tako dalje. Nič od tega ni bilo narejeno in zdaj je nova vlada pred veliko dilemo. Zdaj, če to stanje pustimo takšno, kot je, potem bo ta praksa veljala tudi za naprej. Bo lahko katerakoli vlada do zadnjega dne primopredaje kadrovala pač v takšnem obsegu, kot je to počela tudi zadnja vlada. Če gremo v razrešitev oziroma preklic nekaterih odločitev, bo prišlo do konfliktov in do sporov, verjetno tudi do sodnih postopkov in tukaj smo pač morali odločiti. Ne. Tisto pa, kar se bo uveljavilo ob tem primeru, bo potem veljalo tudi za naslednje mandate, ker mi ne bomo pristajali na dvojna merila, ne. Na to, da neki vladi, neke opcije to dovoljeno, drugi vladi pa to pač ni dovoljeno. Če so tekoči posli vse, potem bo tudi ta in naslednje vlade opravlja vse, tudi kadrovanja, če pa je tukaj nujno potrebno omejitev, jaz mislim, da je potrebno. Ne. Končno v ustavi piše, da takšna vlada lahko opravlja samo tekoče posle. Potem pa mora to veljati tudi za prejšnjo vlado in v tem primeru bo verjetno sodna instanca, pač v teh posamečnih primerih, če bo prišlo do preklica sklepov, dala končno besedo in tako bo veljalo potem za naslednje mandate. Ampak kje se vam zdi pa najbolj kritično oziroma kje mislite, da bi vendarle ta vlada morala kadrovati oziroma postaviti svoje kadre na katerem področju? Mislim, katero od teh, ki ste jih omenjali, katero se vam zdi najbolj kritično imenovanje? Mislim, ki je bilo treba preklicati sklepe. Ja. Ne, zdaj, jaz sem govoril o imenih ali pa o konkretnih funkcijah, ker gre za princip. Ne. Gre za princip, ki je pomembnejši od tega, ali je vlada na zadnji seji, ko ni imela že nikakršnih več pooblastil, imenovala tožilce in tako dalje, ne, zato da so se rešvali neki kadrovski interesi bivšega ministra Zalarja. Pomembno je, da se v tej državi ve, ne, ali kaj je možno upravljati v okviru tekočih poslov in kaj ni možno. In ali se sme naslednji vladi delati probleme z takšnimi koraki. Ne. Jaz bi spomnil še na to, da kljub tem velikem številu teh imenovanj in kadrovanj, slovenski mediji o tem praktično niso pisali. Ne. Ko je pa vlado ob koncu mandata 2004-2008 zaposlila nekaj najboljših ljudi, ki so se izkazali v času slovenskega predsedovanja Evropske unije, ki smo jih seveda potrebovali, ker je Slovenija takrat popolnjevala te strukture, pa je bil to velikanski kraval, ne, in se je govorilo o nespodobnem početju. Ne. Zdaj, če ostaneva še malo na kadrovskih zadevah, ne, zdaj, večina boja za oblast, ne, v bistvu v Sloveniji, če tako rečem, oziroma večina teh najbolj spornih ali pa, če hočete, najbolj razvpitih menjav se je dogajalo v teh državnih podjetjih oziroma nekih paradržavnih skladih ali podjetjih. Ne. In zdaj, kakšna bo vaša politika glede upravljanja državnega premoženja in pa glede menjav bistvo teh uprav in nadzornikov v državnih, ključnih državnih podjetjih. Ne. To je vendarle 11 milijard premoženja, ne, bistvo je v rokah države, oziroma v rokah vlade, če tako rečemo.
te menjave, o katerih sem prej govoril, ne zadevajo tega polja. Teh 170 razrešitev je iz sfere bodi si državne uprave, javnega sektorja, bodi si iz tega, kar Slovenija kot država predlaga ali imenuje v mednarodne institucije. To, kar se dogaja v tem paradržavnem sektorju, to je za nas zaenkrat še velika neznanka, ne? Ker je z ustanovitvijo te agencije zadeva bila odmaknjena od tistih, ki nosijo odgovornost, rekli so temu depolitizacija. Če vlada o tem ne odloča, o tem tudi ni odgovorna, torej ne sprašujte pol te vlade. Ne. Mislim pa, da bo to sprenevedanje potrebno prekinti. Koalicijski pogodbi piše, da bo tukaj pač prišlo do spremembe, da se bodo stvari postavile bolj transparentno in jaz upam, da bodo pristojni resori čim prej predlagali rešitve nove organizacije. Ne. Zdaj, če je minister pristojen za neko področje, potem je tudi odgovoren za tisto stanje in te odgovornosti ne more izvajati, če je pač izvaja nekdo drug. Ne predvidevate pa neke novega načina upravljanja teh... Neko novo ime za ista stvar. Recimo, mi se s to vrstno inovativnosti, če se bolje dalo, ne bomo ukvarjali, ker je preveč realnih problemov ostalo, ki jih je treba rešovati, pa tudi novi prihajajo. Ampak vendarle, recimo, ena področje je vendarle zelo pomembno, ne, tudi za uspeh te vlade, to so bančni sektor, ne, v bistvu, to je potem Nova Ljubljanska banka, kreditna banka Maribor, ne, kjer se pač so odstopili, v bistvu praktično v Novi Ljubljanski banki odstopil predsednik uprave in v Mariboru praktično ni uprave, ne, in to je vendarle pa ključno vprašanje za vlado, kako boste reševali te zadeve, ker se postavlja tudi vprašanje do kapitalizacije bank in pa celotna, od tega je pravzaprav odvisno uspeh vlade oziroma od politike bank. Sanacija bančnega sistema je eden od prioritetnih ukrepov v koalicijski pogodbi. Brez tega, da se bančni sistem postavi na noge in da se ta tok kapitala obrne, ker zdaj že tretje leto več denarja iz podjetij prihaja v banke kot obratno, ne bo gospodarske rasti, ne bo gospodarskega okrevanja in tudi ne bo konsolidacije slovenskih javnih financ. Torej, to je prioritetna naloga in v skladu s tem, kar smo si zapisali v program, priprave tudi potekajo, ni pa tega možno obrniti čez noč, ker je treba najprej pridobiti instrumente in preveriti stanje. Kdo bo, recimo, gospod Šušteršič, finančni minister, je rekel, da ima neke rešitve glede dokapitalizacije Ljubljanske banke, ne, v bistvu zdaj, ali bo ta dokapitalizacija potekala iz proračuna ali strani nekih zasebnih investitorjev ali tujih virov, no, mislim, kakšne verjetno tu imate neke rešitve že izoblikovane? Vse druga je večja prioriteta kot proračun, ne? Ker proračun je bolj prazen, kot se večini ljudi v tem času v Sloveniji zdi. In to se pravi, da bo rešitve šle v smeri prodaje deležov oziroma dokapitalizacije z spremembo lastništva vsaj v tem manjšem sektorju. Druge rešitve so bolj verjetne in za slovenske dokoplačevalce bolj prijazne, kot pa vsako leto nekaj 100 milijonov dodatnega denarja iz proračuna, ki ne da nobenih rezultatov. Bolj konkretno pa ne morate govoriti o tem trenutku, kjer kdo so? Rešitev še ni sprejeta in pri tovrstnih rešitvah je nesmiselno razlaganje tako same vsebine kot poti do njih. Kaj pa recimo stanje v bančnem sektorju, recimo, kaj zvem, lani je bilo, recimo, odpisal, mislim, da je okrog 300 milijonov, nekaj več kot 300 milijonov evrov, recimo, slabih naložb teh bank v preteklosti. Ne? Kako ocenjujete stanje bančnega sistema, v bistvu, v tem trenutku slovenskega? A je sposoben, recimo, podpreti gospodarstvo in zagotoviti nek nov zagon,
ali ne? Torej, v tem trenutku, če govorimo o globalu, ne. Ker če pogledate tok, kot sem dejal že prej, ne, finančnih sredstev iz gospodarstva v banke, je ta negativen glede na tok, kaj bi se v realnosti moralo odvijati. Ne. Zdaj, če sem bolj konkreten, še leta 2008 je bil neto tok financ iz slovenskih bank v slovensko gospodarstvo 4,5 milijarde evrov. Leta 2009 je to padlo na nekaj 100 milijonov evrov, leta 2010 pa je prvič, odkar Slovenija obstaja, bil ta tok negativen. Se pravi, so slovenska podjetja več plačala bankam, kot pa so banke dale novih kreditov. Leta 2011 je bila situacija podobna in se bojim, da so ti prvi meseci letošnjega leta nekje na enake ravni. Tukaj je nujno stvari obrn. V letu 2012 tu ni za pričakovati nekega bistvo, investicijskega ciklusa, bistvo, oziroma vse strani bank, ne, bistvo, ne, oziroma da bi podprli. Najprej je pač potrebna sanacija, ne celotnega, ampak večjega dela bančnega sistema v Sloveniji, tistega, ki je pač državni lasti. Zagotovo Nova Ljubljanska banka. Ta je največja, najpomembnejša, velik del slovenskega gospodarstva je danes talec te banke. Tukaj je velik problem tudi s v tem smislu, da ne prihaja do odločitev v realnem času. Številna podjetja, ki bi bilo še možno rešiti z odločitvami v pravem času, niso več rešljiva čez nekaj mesecev. Torej, tukaj je nujno zadeva presekati, vlada bo to pač letos naredila. Ne bo pa to povzročilo okrevanje čez noč in pomenilo, da naslednji dan bo pa polno kreditov in bo vse cvetelo. Nekaj časa traja, da se stane v redu. Imate že kadrovsko rešitev, recimo, za Novo Ljubljansko banko? Ne, kadrovske rešitve nimamo, je pa bil nek načelni dogovor v koaliciji, da se išče tudi z mednarodnim razpisom. Se pravi, ni nujno, da bo na čelu te banke v prihodnje nek slovenski bančnik. Ne. Iskali bomo dobrega bančnika. To se pravi, tudi na mednarodnih razpisih boste iskali menedžerje, ne samo za, tudi za druge, recimo, državna podjetja. Recimo, prej smo se pogovarjali o Grčiji, ne, tam kljub tem vsem pomislekom, ki so, ampak na čelo nekaterih podjetij, vse s tistimi, ki smo imeli možnost se pogovarjati, so recimo tuj južnoafričani ali pa iz Londona ali pa bo tudi politika tu. Internacionalizacija podjetij je nekaj, do česar prihaja tudi v dobrih časih. To ni nobena novost. Ne. Novost je to bolj za Slovenijo, ker se velikokrat obnašamo v skladu z malo popačenim geslom o nacionalnem interesu. Ne. S tem treba pa tudi vedeti, da je veliko sposobnih Slovencev, ki delajo zunaj. Vse številne evropske, tudi ameriške firme vodijo Slovenci, za mnoge smo slišali, za mnoge nismo nikoli slišali, ampak vsi, ki kdaj kam potujemo, marsikje srečamo Slovence na zelo pomembnem mestu, bilo bi dobro, da kakšnega od njih pač privabimo tudi domov. Zdaj, ko smo govorili o bančnem sistemu, je lani je izkazal za teh 356 milijonov evrov čiste izgube, ne, ali 3,6-krat tolikšno, kot je bila pred lanskem, ne, kar je bistvo zaskrbljujoče. Ne, rekli ste, da boste zahtevali tudi osebno odgovornost, bistvo, glede nekaterih zgrešenih posojil. Ja, in to ne samo pri bankah. Ampak tudi pri posod, kjer obstaja sum negospodarnega ravnanja. Je tudi v tem iskati nek razlog, da je bistvo, kar so se prej pogovarjali o tožilstvu, je tudi učinkovitost tožilstva, učinkovitost sodnega sistema in organov pregona, je tudi tu razlog. Ne, absolutno. Sej, dokler takšne stvari niso sankcionirane z pravnomočno sodbo, toliko časa. Tudi besede, kot sem jih jaz prej izrekel, ne zvenijo resno. Ne. Torej, to je nujno. Ne. Zdaj, ta sodna veja oblasti je v Sloveniji neodvisna, ne? In vsak sodnik mora biti neodvisen v tem smislu, da nihče ne sme vplivati na to, kako bo v konkretnih primerih presodil.
zadeve, ki prihajajo na sodišča, morajo iti po nekem naprej znanem vrstnem redu. Ne sme predsednik sodišča zdaj, glede na to, da pozna sodnike, dodeljevati teh zadev in tako naprej. Skratka, te stvari so popolnoma jasne. Ni pa sodna veja oblasti neodvisno v tem smislu, ali naj sodi ali ne. Sodno vejo oblasti imamo za to, da sodi. Tožilstvo imamo v državi za to, da preganja kriminal. In policije imamo za to, da preiskuje kaznivo dejanje. Potem pa niso neodvisni. Plačo dobijo za to, da delajo, ne za to, da sami odločali, bodo delali ali ne delali. In to število sodnih zaostankov v sodstvu, to, da gospodarski sodni spori v Sloveniji trajajo 4-krat več, kot je neko evropsko povprečje, to kaže na to, da je tukaj eden od velikih vzrokov za stanje, v katerem smo, tudi v gospodarskem smislu. Dobro, zdaj, če se vrnemo na ta kapital in ceno kapitala, zdaj, to se pravi, ugotovili smo, da bančni sektor brez dokapitalizacije ni sposoben nekega kreditnega krča preseči, zdaj cena obveznic, recimo zahtevana donosnost za slovenske obveznice desetletne je nekje 5,9, kar pomeni, kar je kar relativno visoka cena za zadolževanje oziroma za izdajanje obveznic in pridobivanje kapitala iz tega, kakšno rešitev vidite v tem, ali s prodajo deležev državnega premoženja, da se tu dobi denar, ali kakšno je pravzaprav, v katero smer gre vaše razmišljanje? Vse druge smeri, razen smer proračuna, so prioritetne, ker, kot že rečeno, ta vlada nima več tega manevrskega prostora, da najema silne milijarde oziroma izdaja obveznice in se zadolžuje, ker je prvič zadolževanje predrago, drugič je bolj omejeno, kot je bilo doslej. Končno, zato, da se ti zadolžiš, to ni tako, da greš v trafiko in kupiš milijardo evrov. Je pač treba izpolniti pogoje in potem treba ta denar tudi vračati. In zdaj ti glasovi, ki jih je na srečo vse manj, če se Slovenija še ni toliko zadolžena, pa se zadolžimo še za par milijard in tako naprej, to so glasovi siren, ki vabijo mornarje v propad, v vihar, v čeri. In jaz upam, da jih, tudi če bo prišlo do kakšnega odločanja o teh ukrepih na referendum in tako naprej, da jim večina slovenske javnosti ne bo prisluhnila, ker potem bomo pač dejansko na teh čereh. Iskali bomo vse druge načine, lahko zdaj govorijo zelo podrobno o tem, od privabljanja tujih investicij do stimulacij za to, da bo tudi pač, da bodo tudi slovenski državljani vlagali svoj kapital in prihranke, ki ga je še vedno, več kot 10 milijard, v dejavnosti doma. Skušali bomo narediti vse za to, da bodo vlaganja v slovensko gospodarstvo pač bolj privlačna, bolj perspektivna in tako naprej. Samo to je rešitev iz te situacije. Samo varčevanje oziroma samo racionalizacija ni pot iz krize. To je 50%, to je polovica te poti. Druga polovica je zagon rasti in zaposlovanja. V kombinaciji gospodarske rasti in novih delovnih mest je izhod iz krize za Slovenijo. Zdaj, eno vprašanje še. To je zelo pomembno za ljudi. So recimo prihranki ljudi v tem trenutku v Sloveniji varni v bankah? Bistvo lahko to zagotovite, mislim. Prihranki ljudi v Sloveniji so varni, ker je pač tukaj državna garancija, ki se lahko tudi razširi, če pride do kakšne krizne situacije, tako kot je bilo leta 2008. In mislim, da tudi ni nobene panike v tem smislu. In seveda, prej, ko sem govoril o tem, da je treba stimulirati za vlaganje v slovensko gospodarstvo, tudi ko gre za pač prosta sredstva, ki jih imajo ljudje na računih, doma pa tudi v tujini, tudi v tujini je kar nekaj milijard. Se ve točno, imate kakšne podatke, koliko je slovenska kapitala v tujini? Prihajali so neki podatki takrat, ko je Nemčija pridobivala podatke od Švice.
In tudi tukaj bo vlada poskušala pač doseči dogovor, kot ga je recimo dosegla Grčija. Grška vlada je že pred časom dosegla z švicarskimi oblastmi. Dogovor ne o tem, da tam razkrijejo bančne račune grških državljanov, ker tega pač Švica noče, ker od tega pravzaprav dobro živi. Ampak dogovor o tem, da se vse naložbe oziroma da se vsi vsa sredstva grških državljanov obdavčijo, zberajo na posebnem računu, po Švici se potem nakažejo v grški proračun. Ta dogovor je bil dosežen in mi smo dajali nekaj signalov tudi v preteklih letih slovenskim oblastem, naj se gre v to smer, pa mislim, da se ni šlo. No. To ni amnestija, to je pač meddržavni dogovor, na podlagi katerega potem država pobere ne, pravično določene davke, brez tega, da so tisti tam izpostavljeni. Pa potrebno slejko prej, ne, če to je druga tema, ampak če bomo hotel, da bo ta mednarodni finančni sistem funkcioniral vsaj približno, pošteno, pravično in da ne bomo zapadali v takšne krize, v kakršne smo v tem zadnjem času, pa tudi že prej nekajkrat v zgodovini, bo pač potrebno te davčne oaze odpraviti. Ne, bo potrebno to regulirati, sicer bodo vedno tisti, ki bodo pošteno delali, pač plačevali za tiste, ki bodo goljufali tako ali drugače. Dobro, o nekaterih aktualnih, tudi političnih temah, pa po oglasih. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj nekatere pomembne odločitve čakajo vlado še, mislim, verjetno že na jutrišnji seji. Mislim, da odločate tudi o tem, ali bo recimo vlada dala oziroma država dala garancijo za T6 oziroma za kredite T6. Kakšna je tu odločitev vlade? Ne? Zdaj, polemika je na vrhuncu, ne, vsi so pač uporabili vsaka stran, tisti, ki nasprotujejo Tešu in tisti, ki pač zagovarjajo Teš, so uporabili praktično, bi rekli, vso municijo v tem zadnjem času, ne, in me zanima, kakšno bo pa tu odločitev vlade. No, vlada pravzaprav ne odloča, ne, o tem odloča državni zbor, vlada pač daje mnenje na zakon, ki so vložili poslanci. In ni enostavno pač sprejeti odločitev po nekaj dneh, ko je potrebno proučiti zelo veliko gradiv in pravzaprav vsako uro ne, pride še kakšno novo. Ste pa dve stvari jasne. Ne? Ena je ta, da se ta projekt doslej ni ravno izvajal racionalno. Ne? Tukaj je šlo za pač pristop, ki je znan recimo iz drugih podobnih zgodb v Sloveniji, recimo iz gradne avtocestne. Velika vsota, ne, velike vreče, dolgoplačevalskega denarja ali pa kreditov, je za nekatere pač signal, da tukaj ni potem pri teh pač manjših naročilih in nabavah ni važno in se obnaša neracionalno in kljub krizi se tudi očitno, vsaj po teh podatkih, ki zdaj prihajajo na dan, ni ravnalo racionalno in to je en problem, ki ga pač treba presekati. In tudi za nazaj ugotavljati to odgovornost. Zdaj, drug problem je pa projekt sam. Tukaj pa se situacija ni spremenila. Ne. Slovenija, tako kot v času, ko se je o tem projektu odločalo, ta projekt potrebuje. Če bi, recimo, nekaj tednov nazaj, ko so bile te nizke temperature, termoelektrana Šoštanj v starih kapacitetah ne obratovala, bi bile v Sloveniji redukcija elektrike. Kljub temu, da imamo formalno odprt trg in tako naprej, ampak ker je bil mraz posod, naši soseščini, seveda te elektrike ni bilo na voljo. In čez noč se seveda tega objekta ne da nadomestiti, je to tudi pač energetski objekt, ki uporablja lasten vir, ne, se pravi, nismo odvisni od uvoza, tudi če bi kombinirali, ne, če prije do sile, ima še vedno neke lastne zaloge. In te stvari so pomembne. Ne. Ko vlada odloča o teh zadevah, mora upoštevati tudi strateški vidik takšnih naložb. Se pravi, zelo verjetno je, da se bo ta projekt nadaljeval. Bo pa vlada naredila vse za to, da se ugotavlja odgovornost za neracionalno ravnanje za nazaj in da se v prihodnje financiranje tega projekta do skrajnosti racionalizira. Zdaj, še ena polemika, ki je
Pravzaprav, to je tudi bistveno bolj ekološka rešitev. Ne? Jaz živim pač v kraju, ne? Zjutraj, ko ostanem, vidim dim iz šoštanske termoelektrarne. Zdaj ta novi blok, no in mi tudi po tej plati ni vseeno, ne? Ja. Kakšen zrak je tam in kako pač ljudje živimo. In je treba vedeti, da po novem, ne, če bo zgrajen šesti blok, potem bodo izpusti manjši. Tudi iz ekoloških razlogov je ta investicija potrebna in je pozitivna, če ne dobimo nekega čudežnega vira, ki bi vse to nadomestil. Se pravi, to, da ostane stanje takšno kot je, da kurimo stare kotle, ki dajo pač manjši učinek in manj elektrike in seveda tudi bolj onesnažuje, to ni rešitev. Ne? In tisti, ki so samo proti in imajo alternative, pač so za en korak prekratki. Ne? Zdaj, po tej prvi oceni, koliko je bil pa ta projekt po vaši oceni predcenjen oziroma koliko je bilo rezerve tu notene? Mislim, 1,3 milijarde ostane. Imate že kakšne, mislim, po teh prvih... Tukaj neke dokončne ocenje ni. Lahko navedem dve številke, ki sta morda v pripomoček za oceno tega presežka. No, moje mnenje je, da je bil precenjen. Da bi se dalo ta projekt zastaviti cenejše, za koliko pa, da je težko rečem. Takrat, ko se je načrtoval, še v času našega mandata, pa tudi že prej, je bila cena pol niže, okrog 600 milijonov evrov. Zdaj iz pripovedovanj kolegov mi je tudi znano, da so podoben objekt, termoelektrarno na lignit, moči, mislim, da nekaj več, 10-15% večje od teh 600 megavatov v Šoštanju, zgradil leto nazaj v Bolgariji in da je ta projekt stal, oziroma da je ta investicija stala 200 milijonov evrov manj. Se pravi, 200 milijonov manj od tega, kar je Šoštanj. Nekaj čez, čez milijardo. Jaz mislim, da je tukaj neka rezerva in jaz upam, da bomo čim več te rezerve lahko še zajeli zdaj z tem novim pristopom. Dobro, zdaj ena polemika, ki je pa tudi, ki mogoče ni toliko sodna, seveda je v finančnem smislu, je pa univerzijada in odpoved, bistvo univerzijade. Ne? Vi se osebno se v to polemiko niste hoteli spustiti, ne? Je pa zelo vroča, ne, bistvo in predvsem zaradi očitkov, da ta projekt ni bil voden racionalno in kaj pravite na to? No, mene osebno je žal, da bodo morali tisti, ki so za to pristojni, vlada ni za to pristojna, sprejeti odločitev, ki bo šla najbrž v odpoved, ne, v univerzijade. Vlada je vzaj s tem sprejela en sam sklep in ta sklep je bil ugotovitveni. Ne. Mi smo ugotovili, da tega denarja, ki ga organizatori zahtevajo oziroma pričakujejo od vlade za univerzijado, v proračunu za leto 2012 ni načrtovanega na nobeni postavki, da tega denarja ni bilo tudi na prejšnjih letih. In vlada je tudi ugotovila, da z rebalansom proračuna, s katerim bomo morali znižati porabo v letošnjem letu, ker prihodkov enostavno ni, tega denarja tudi ne bo možno zagotoviti. Ne. Sklep vlade je zelo kratek in sam stavk in šlo je za ugotovitev. Vlada ni nič naredila, ne, kar bi na novo vzpostavilo stanje. Ni možno nekod za 10, 20, 30 milijonov, če tega ni. Ne. Poleg tega so tudi te številke, no, mi grede, ki prihajajo na dan, ki jih nekateri takole, ne, stresajo z rokave, ne, dokaz za to, da se stvari nekateri niso resno lotili. Ne. Recimo izjava, da bi samo meritve, ne, na tem tekmovanju ostale 3 milijone. Ta izjava v bistvu pove, da bi vsak udeleženec te univerzijade, na vsakega udeleženca te univerzijade, potrebovali 1000 evrov, ne, za merenje njegovega časa. A to je pa malo preveč, no, da nekateri
pač zavajajo slovensko javno z takšnimi številkami. To je popolnoma nesprejemljivo. Zdaj, ena od tudi aktualnih zgodb so ti nesrečni računalniki za državne zborne, ker je pač, mislim, da okrog 156 računalnikov bilo nabavljenih in da se je okrog tega razvila velika zgodba, ne, mislim, o domnevno neracionalnem trošenju davkoplačevalskega denarja. No, najprej treba povedati, da je bil to razpis, ki je bil objavljen že v pač prejšnjem letu in mandatu prejšnjega vodstva državnega zbora. Sedanje vodstvo za to ni odgovorno vsebinsko, pa to seveda ni važno. Dejstvo je, da gre za eno naročilo, javno naročilo, ki v finančnem smislu ne pomeni prav veliko, v smislu signala, ne, je pa to velik problem. Ne, da ni, zato enostavno ni denarja, ne, zato ker se je tukaj preveč potrošilo, bo nekje druge, kjer se ta denar bolj potrebuje, denarja zmanjkalo. In ključen problem, zaradi česar je Slovenija danes še vedno v krizi, je to, da do tega premika miselnosti pri vseh, ki odločajo o uporabi proračunskega denarja, ni prišlo. Ne. Ni prišlo do sviča, ni prišlo do tega, da bi vsaj dve leti nazaj bilo jasno povedano in tudi sankcionirano, če se nekdo tega ne bi držal, da tako, kot je šlo doslej, enostavno več naprej ne bo šlo. Ne. Jaz upam, da bomo mi uspeli v teh tednih in mesecih tudi z samim rebalansom in z razpravo ob tem, pa z pogajanjem okrog socialnega sporazuma, to dopovedati. Ne. Sej, jaz mislim, da širša javnost tukaj ni problem. Gre za tiste, ki so doslej pač ravnali tako in mislijo, da se še kar da. Ne. Da na koncu bo nekdo zagotovil denar. Tudi moji kolegi v vladi, ki so zdaj opravili to primopredajo, so od nekaterih prejšnjih kolegov slišali znani stavek, ne, iz zadnjih 20-ih let slovenske zgodovine, proračunske zgodovine, ko so jim rekli, ja pa sej, mi smo vedeli, da teh sredstev ni dovolj planiranih, ampak so nam rekli, sej, se je vedno z rebalansom pol dodalo. Ne. Sej, za plače na konc leta mora biti, sej, nekje se vzame. Ne. Zdaj se pač ne bo moglo več vzeti in če denarja ne bo, tudi plač ne bo. Zdaj, ena stvar, ko so se prej pogovarjali o davkih in o teh možnostih, da se privabi kapital nazaj, mislim, me zanima na davčnem področju, ena od aktualnih zadev je javna objava davčnih dolžnikov. Ne? Kaj pravite vi o tem, v bistvu, da se pač javno objavi vse tiste, ki... Jaz se s tem strinjam, to je tudi določilo v koalicijski pogodbi. To je zaščita subjektov na trgu. Ne? Če nekdo ne plačuje, je pač nekredibilen poslovni partner in tisti, ki bi eventuelno sklepal posle z njim, mora to vedeti, ker če ne ve, ni zaščiten. Ne. Dolžnost države je, da ščiti tiste, ki pošteno delajo. Mislite, pred nekim postopkom davčnim ali potem, ko je ta postopka... Stvar ugotovljena. Ne. Dokler je sum, da davčna tajnost mora obstati, ko pa je stvar ugotovljena, pa to ne sme biti več davčna tajnost, danes pa je. Zdaj, prej sva govorila o teh transparentnosti porabe, ne, recimo zanimiva je tudi odločitev recimo Montija in njegove vlade, ne, ki mislim, da je včeraj zjutraj na internetu bilo objavljeno vso in plače ministrov in njihovo premoženje in plače funkcionarjev. Ne, v bistvu, ne, mislim, podpirate takšno rešitev, recimo. Mi smo to naredili že leta 2004. Takrat celotna vlada in kar se tiče poslanske skupine Slovenske demokratske stranke, smo tudi kot poslanci to naredili v prejšnjem mandatu, samo mi, nihče drug. Ker v tem mandatu to ni bilo v bistvu ravno objavljeno. V bistvu, dobro, proti korupcijski komisiji so morali prijaviti premoženje, ampak javno pa to premoženje... Priporočil sem kolegom, ki se je postavilo to vprašanje, da dajo te podatke na razpolago. Zdaj, če se vrnemo še malo na politične zadeve, ena od ključnih, recimo, kaj zvem, političnih zgodb so tudi predsedniške volitve, ne, ki so pred nami in ki bo verjetno malo tudi obremenevale mandat vlade. Ne. Zdaj, vi ste predlagali gospoda Zvira zelo zgodaj za kandidata, ne. Mislim, tu sta še dva kandidata, ne,
gospod predsednik Danilo Turk in verjetno gospod Boro Pahor, nekako mogoče ne kot predsednik vlade, ampak analitik, kako ocenjujete, kako se bo ta predsedniški spopad razvil oziroma doma pravzaprav možnosti, da bo v tem predsedniškem spopadu zmagal? Ali pričakujete, da bo zelo obremenil bistvo politično dogajanje doma v tem? Zdaj, kandidatov bo verjetno veliko, ne? Sej, vedno jih je bilo več kot pet ali včasih tudi, bom rekel, bistveno več, spomnim se tistih dolgih vrst na televiziji, tam leta 92, ko so pa si kandidirali za to mesto. Ampak zaenkrat je samo eden uradno najavljen, to je dr. Milan Zverev, mislim, da je zelo dober kandidat, da ima vse možnosti, da zmaga. Zdaj, ostale pa bomo komentirali, ko se bodo odločili za kandidaturo. Zdaj, z predsednikom države sta se srečala, bil je sprejem, pogovarjala ste se po telefonu, zdi se, da se je v bistvu ta konflikt nekako umiril, oziroma ali sta tudi potem, ko so bili pač ta formalni sprejem, sta komunicirala oziroma sta se pogovarjala še kaj potem, oziroma kakšen ocenjujete, da bo odnos, mislim, ker prej je bil pač zelo konfliktno, zaradi mnogih zadev. Ne? No, ne v mnogih, ne v nekaterih. Pa zdaj situacija je drugačna. Mislim, tudi zelo jasno povedal, da ni nobenega problema za kakršnakoli nesoglasja, dokler vsi, ki opravljamo državne funkcije v tej državi, ostajamo znotraj svojih ustavnih in zakonskih pristojnosti. Pa ste se še kaj pogovarjali po tistem, potem, ko ste bili imenovani, vam je čestito oziroma po sprejemu? Se nameravate srečevati oziroma časi so bila ta tedenska, mesečna srečanja predsednika vlade in predsednika države? Ja, dogovorila so se, da bo pač komunicirala po potrebi. Kaj pa odnos, to so že na začetku sicer govorila, odnos z opozicijo, z Borutom Pahorjem in pa Zoranom Jankovićem, oziroma če bo Zoran Janković kandidiral na lokalnih volitvah, bo verjetno nekdo drug prevzel to stranko. Ne? Oziroma, kako se bo po vaši oceni odnos, oziroma kakšna je vaša strategija sodelovanja, ali boste obnovili to partnerstvo, ali na kakšen način mislite? Govorili ste prej o socialnem dialogu oziroma z temi socialnimi partnerji, ampak me zanima tudi odnos med političnimi akterji. No, zelo, zelo pomembno je, ne, kdo bo vodil pač zaenkrat še vsaj največjo opozicijsko stranko v državnem zboru. Zaradi več razlogov. Ključen je to, da ta vlada želi na tej poti iz krize čim širše, čim večje soglasje tudi med političnimi subjekti, ne samo na ravni socialnega dialoga in socialnimi partnerji. Partnerstvo za razvoj bo naša resna ponudba in pa želimo čim prej vedeti, da bodo tukaj naši ključni sogovorniki. Ne. Še prej pa preden bo verjetno ta dilema, kdo bo vodil to stranko, naprej razrešena, pa bo prišlo do odločanja na tej ravni iskanja konsenza glede nekaterih ključnih vprašanj, ko bo šlo za ustavno spremembo, kjer bomo skušali omejiti javno porabo in zadolževanje. Vlada pripravlja predlog, bi se dogovor, da ga že prejšnja vlada, vendar ga pač ni. Zdaj pripravljamo predlog, ki naj bi bil na ustavni komisiji prioritetno obravnavan, še prej pa bomo nadaljevali ta pogovor, ki ga je sklical še prejšnji predsednik vlade, gospod Pahor v Podrožniku in pač na tej ravni koordinacije predsednikov parlamentarnih strank skušali doseči okvirno soglasje o tej spremembi. Takrat je, pa bom rekel, razen enega pomisleka, ne, bila izražena velika pripravljenost, visoka stopna pripravljenosti, da to naredimo. Če Slovenija to naredila, lahko že samo z to administrativno potezo, se pravi, da to sidro zapišemo v ustavo, bistveno povečamo kredibilnost države, predvsem pa lahko z eno samo potezo vplivamo na to, da bo
pač cena denarja za nas na mednarodnem trgu bistveno nižja. Ne? In zaradi tega je pomemben vsak dan. Ampak na kateri točki oziroma koliko procentov GDP-a bi potem bil zapisan kot javni dolg Slovenije, na katerem procentu, ker zdaj je 47,7, ne, bistvo ne, na, takrat je bilo... Žal ni, ne, če bi bil, bi bilo to v redu. Na tem zadnjem sestanku koordinacije predsednikov parlamentarnih strank, kjer je vlada prinesla predlog zakona o javnih financah, ki potem sicer ni bil sprejet, je bilo po eni strani predlagano, da bi omejili zadolževanje na 48% bruto domačega proizvoda, hkrati so pa z drugega ministrstva strokovnjaki tam povedali, da smo že čez to mejo, ne? Da je Slovenija konec lanskega leta verjetno bliže 50 kot 49% in da je nesmiselno postavljati mejo nižje, kot pa dejansko si. Ne? Nekateri novinari so potem to razlagali, kot da nam je prejšnja vlada skušala postaviti past. Ne? Zdaj, a je to res ali ne, dejstvo je, da smo preko 48% in da nima smisla pisati nekaj, kar bomo potem morali ali kršiti ali takoj spreminjati. To pa bi bila blamaža za slovensko kredibilnost. Zdaj, manevrski prostor, kar se tiče zadolževanja, je pač teh 60%, kar je maastrichtski kriterij za vstop evro območja ali kriterij za pakt stabilnosti in rasti znotraj Evropske unije, celotne Evropske unije. Vendar tisti, ki mislijo, da je to visoko, ne, morajo vedeti, da to ni visoko, ne, da so tudi nekatere grožnje, da bi se eventuelno še dolg ali pa poroštva, ki so dana paradržavnim institucijam, kot je DARS ali pa recimo podjetjem, kot so železnice, slejko prej lahko pripisal A bilanci in v tem primeru ne, smo na 60%. Ne, in zaradi tega je, nima smisla, da se delamo, kot da je stanje boljše. Ko dejansko je in gremo tukaj v neko realno omejitev. Vlada se bo verjetno, dokončne odločitve še ni, ampak vlada se bo verjetno skušala približati takšni določbi, kot je v nemški ali švicarski ustavi. A so še kakšne druge ustavne spremembe predvidene razen tega? Recimo, kakšen je predlog? V bistvu, no, to je najbolj pomembno in s predsednikom ustavne komisije tudi dogovorjeno, oziroma je bilo dogovorjeno že tam v podrožniku na tisti prvi koordinaciji, da se ta sprememba pelje skozi proceduro prioritetno. Sicer pa so poslanske skupine predlagale vrsto ustavnih sprememb, mislim, da je naša poslanska skupina 16 takšnih predlogov vložila, to pa bo pač naslednja faza. Zdaj še samo eno vprašanje, ki bi ga mogoče bil moral še prej postaviti. Mislim, da je opozicija dosegla neko soglasje, da bo zakon o vladi dala na ustavno sodišče. Ne? Mislim, da je gospod Pahor se priključil temu predlogu, predvsem vezano na tožilstvo, verjetno pa še kakšne druge zadeve. Ne? Kako mislite, da bo ustavno sodišče razsodilo v tem primeru? Mislim, oziroma, kako boste reagirali, če bo drugačna odločitev, kot je pač zapisan zakon o vladi? No, vlada bo v vsakem primeru tem in tudi drugih spoštovala odločbe ustavnega sodišča in tako, kot bo pač ustavno sodišče reklo v tem primeru, če bo prišlo do ustavne presoje, tako pač bo. Ne? Ampak dokler te presoje ni, dokler še niti ni vložena, pač velja to, kar je v zakonu o vladi in glede na moje posvetovanje številnimi ustavnimi pravniki, mislim, da ni nobene možnosti, da bi ustavno sodišče tukaj poseglo v zakon o vladi, zato ker je pač to upravno pristojnost nad nečim preneso iz enega resorja v drugi. Ne. Ustavno je bilo tudi, če bi združili oba ta dva resorja, to je vse v okviru tega, kar ustava dopušča, ker na drugi ravni, na vsebinski ravni slovenska ustava določa delitev oblasti na izvršno zakonodajno in sodno. Torej, če bo ta pobuda vložena, bo po mojem mnenju zgolj zaradi tega, da se stvar obdrži pač trajno žareče v slovenskem medijskem prostoru in bo šlo za neko nagajanje. Dobro, jaz se vam seveda zahvaljujem za odgovore na svojšna vprašanja. Mislim, da sva povedala, kar je bilo možno v tem trenutku, ker je pač vlada vendarle šele, mislim, da 14 dni. Bomo
še seveda izkoristil neko priložnost, ko bo neke večje odločitve prišle na dnevni red. Vam, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa se zahvaljujem za pozornost in lahko noč.